Dragi gledalci in gledalke, ponovno pozdravljeni v oddaji Upati si živeti svoje življenje. Tudi tokrat vas vabim, da s svojimi zanimivimi zgodbami, pozitivnimi mislimi in izkušnjami sodelujete pri ustvarjanju naše oddaje. Svoje zgodbice mi napišite na elektronski naslov, katerega boste videli na ekranu. Vabim tudi, da se mi kot gost ali gostja pridružite v studio in poveste svojo zgodbo. Tema današnje oddaje je Zakon privlačnosti. Z mano je zanimiva gostja Barbara Mali. Barbara je trenerka zavestnega ustvarjanja, kar pomeni, da nam pomaga razumeti zakon privlačnosti in ga tudi udejanjiti v življenju, da je naše življenje bolj polno, zanimivo in srečno. Barbara Mali je tudi avtorica knjige, zelo zanimive knjige, Zakon privlačnosti za vsak dan. Dobrodošla, Barbara. Pozdravljeni. Kaj pravzaprav to pomeni biti trenerka zavestnega ustvarjanja? Trenerka zavestnega ustvarjanja, pač ljudi, ki pridejo k meni, ki sodelujejo z mano, njih podpiram pri tem, da dejansko začnejo svoje življenje ustvarjati na zavesten način. Ne, ker večinoma živimo tako na nekem avtopilotu, vse se nam zdi, kot da se nam vse dogaja neko avtomatsko, ne? Ampak dejansko mi ustvarjamo s svojimi mislimi, s tem, kdor smo. Ne? In preko pogovorov, preko svetovanj in dejansko predstavim, kje se ustavljajo, kakšna prepričanja imajo, in potem na podlagi tega zasnujemo neka nova prepričanja, da začnejo razmišljati neke nove misli, ne? Na podlagi katerih bo njihovo življenje pač šlo v tisto smer, v katero želijo. To je tako zelo na kratko, pač kaj je to sploh zavestno ustvarjanje oziroma trenerstvo zavestnega ustvarjanja. Več o tem bova tako skozi oddajo. Sem pa preden, ko sem pripravljala to oddajo, me tako zelo zanimalo, kaj pravzaprav pomeni ime Barbara. In kajti tvoj priimek je kot Mali in glede na to, da si kot osebnost velika in počenjaš velike stvari, sem želela nekaj izbrskati, kar bi ta malenkost spremenilo v nekaj velikega. In če dovoliš, sem nekaj našla na spletni strani, kjer piše nekaj o sveti Barbari. Pravzaprav kroži neka legenda, kjer je bilo napisano takole. Za Barbaro so se kmalu, ko je nekoliko odrasla, začeli potegovati številni snubci, saj ni bila samo bogata, pač pa tudi lepa, učena in bistrega razuma.